V današnjem pomurskem dnevniku vam bomo pokazali, kako so najmlajši uživali na umetno zasneženem sankališču v Soboškem parku. Veselje je bilo nepopisno, po progi so se spustili tudi njihovi starši. Sicer pa v pomurskem dnevniku danes še o tem, da je madžarska vlada pomurski madžarski samoupravni narodni skupnosti za številne projekte letos namenila okoli 4 milijone evrov. Kar polovico tega bodo vložili v ustanovitev nove nogometne akademije na lendavskem območju. V dnevniku pa tudi o preprečevanju raka na materničnem vratu in o dvigu minimalne plače. Bodite torej z nami.